začetku je bil paradiž. In v paradižu se razume Adam in Eva, oblečena v beli haljici, kar naj bi nakazovalo na njuno goloto. Ob njiju dva zlodeja, dva angela maščevanja, dve alegorični sestri usmiljenja in pravice in seveda Bog odrešenik. Tako je 2. januarja 1657 odobril hojo po paradižu oziroma prvo slovensko gledališko hojo po paradižu rektor ljubljanskega jezuitskega kolegija. No in ta hoja po paradižu je bila menda tako zelo uspešna, da je nek kmet, prej sem vprašala Tomaža Bubeška, kako se pravilno izgovarja kmet, in mislim, da je pravilno je kmet, nekje iz okolice Ljubljane najel tega igralca, ki je igral zlodeja, da bi prestrašil svojo soprogo, ker je preveč pila. No, in ta terapija je bila zelo, zelo uspešna, tako zelo uspešna, da se je ta pragmatičnost slovenskega gledališča razvila v spokorniške procesije proti kugi, v versko propagando, tja do pasionov, naprimer škofjološkega pasiona. No, za časa cesarja Jožefa II. Pobude za gledališče pridejo strani ljudstva, natančneje meščanstva, ki je prevzemalo reformatorske ideje razsvetljenstva, Anton Tomaž Linhart. Kot vemo, loti se različice Bomrševe Figarove svatbe, izide ta besedili županova Micka in ta veseli dan ali... Sveni? No, ampak Matiček je moral počakati kar 60 let na prvo uprizoritev, medtem ko so županovo Micko uprizorili že leta 1789 in ne boste verjeli, Linhart je režiral predstavo in bil je celo šepetalec pri tej predstavi, no glavno vlogo pa je dal kar svoji soprogi, tako da Jožefini. Baron Zois pa je v tej uprizoritvi zapisal: "To so bili tisti, ki so položili temelj za izpopolnitev svojega maternega jezika in ga usposobili tudi za oder." Kot vemo, sledijo si Metternich, oster policijski nadzor, cenzura, pa pomlad narodov, ko se začnejo ustanavljati slovenska društva, čitalnice, gledališče v tistem času nosi narodno-buditeljski poudarek. Zgodi se prva dramska šola na Štajerskem, vodi jo Josip Drobnič. A zgodi se žal tudi teater Ordung. Vsa slovenska društva nehajo delovati tja do padca absolutizma 1860. Novembra 1866 se ustanovi dramatično društvo. Fran Levstik začrta smer in zapiše: "Položimo temelj narodnemu gledališču, katero bo bistrega uma slovenskega vredno, katero bo prijeten dom za narodno razsvetljevanje, šola lepih nravov in čiste narodne besede ter budilno zrcalo plemenitih čustev in dejanj človeških." Izide priročnik za amaterje, priročna knjiga za gledališke diletante iz leta 1868. Leta 1887 se zgodi rokodelski oder, iz njegovih vrst pa pridajo mnogi znani igralci slovenskega poklicnega, dramskega in glasbenega gledališča. Leta 1905 slovenski socialdemokrati ustanovijo ljudski oder v Trstu, ki dobi kar 60 podružnic. Ivan Cankar da pobudo za ustanovitev socialno-demokratskega kulturnega društva Vzajemnost, ki se kasneje preimenuje v delovsko izobraževalno društvo Svoboda. Med vojnama je bilo na slovenskem okoli 10 dobro organiziranih ljudskih odrov, med njimi tudi Šentjakobsko gledališče od leta 1920. Novembrskega večera 1944 v Črnomlju, sredi okupirane Evrope, izkušeni igralci ljubljanskega in mariborskega gledališča odigrajo Molierovega namišljenega bolnika. Na prvem osvobojenem ozemlju po leti 1942 osvobodilna fronta ustanovi tako imenovan Agit teater. Zanj Matej Bor napiše prvo partizansko igro Težka ura. 12. januarja 1944 pa predsednik osvobodilne fronte Josip Vidmar in sekretar Boris Kidrič podpišeta odlok o ustanovitvi slovenskega narodnega gledališča s sedežem v Črnomlju. Takoj po osvoboditvi ljubiteljsko kulturno dejavnost vodi oddelek pri Ministrstvu za prosveto Socialistične republike Slovenije. Od 1947 do 1958 pa Ljudska prosveta Slovenije.
Na svojem drugem kongresu leta 1958 to delo prevzame Zveza svobod in prosvetnih društev Slovenije. In leta 1958 Zveza prvič organizira revijo amaterskih dramskih skupin, ki naj bi še dodatno spodbudila ljubiteljska uprizoritvena prizadevanja. In piše se leto 2011, spoštovani gostje, in od takrat je minilo 50 oziroma dobrih 50 let. Nocoj oziroma danes smo se zbrali tukaj v Postojni, da podelimo nagrade Matičke za leto 2011 in seveda, da se poklonimo temu visokemu jubileju. Zato vam izrekam dobrodošlico na slavnostnem zaključku 50. Linhartovega srečanja. Dobri večer. Pred davnimi časi, pa ne tako zelo davnimi, se niti ne spodobi povedati pred kolikimi leti, za dame, sem jo srečala v Škofji Loki na odru, pa ne v Škofjološkem pasijonu, ampak na seminarju Komedije dell'arte. Bili sva določeni za igralski par, obe sva bili zamaskirani v pantaloneja in moram reči, da sva dobro zažigali. No, in nocoj se mi bo spet pridružila na odru. Vsem nam znana igralka, prevajalka, ljubiteljica ljubiteljstva, neumorna gledališčnica, ki je tudi prejemnica skladove Zlate plakete in tudi Linhartove listine, gospa Alenka Bole Vrabec. Alenka, prosim. Spoštovani ljubitelji, dragi gledališčniki in vsi ljubitelji gledališča, lepo pozdravljeni, seveda pa moj pozdrav velja tudi županu občine Postojna, gospodu Jerneju Verbiču in pa direktorju Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, magistru Teršarju. Pol stoletja organiziranih srečanj slovenskega ljubiteljskega gledališča ni le častitljiv jubilej. To je tudi pogled na svetov planet, kjer najdemo vse, o čemer je kdaj spregovorila govorica odra. In prepričana sem, da ta si tudi v naslednjih 50 letih ne bo zbledel. V doslej prihojeni poti in uspehih nam govori knjiga 50 Linhartovih srečanj. In na voljo so nam statistični podatki. Podatek samo za to sezono, 124 premier. Moje temeljno vprašanje je, v čem je čar ljubiteljskega gledališča, da uspe pritegniti toliko ljudi, da vedno znova dokazuje, da živost in zanos, talent in tudi drznost, volja in trma, kolektivna zavest in posameznikova želja utirijo različne energije za vozom boginje Talije. Je to spoj ustvarjalnosti in želje na odru spoznati nove svetove in se v njih uspešno udejaniti po tragično ali komično masko. Zagotovo pa je vselej prisotno tudi hotenje po druženju. Kajti radost, ko človeku nekaj uspe, je najmanj dvojna, če se to zgodi v kolektivu, če se to zgodi na odru. Dih pristnost tkanih odnosov v igri, če tudi zateženih, se gledalca dotakne, veliko bolj kot zunanji blišč, ki ga zgubimo, ko nam uide iz zornega kota. Seveda je moč privlačnosti neke predstave različna, zavisi, v kakšnih okoliščinah nastaja in kako velik je krog, v katerem odmeva. Vse stare kulture so poznale gledališče obredja. Tudi presenetljivo in okrutno. Darovanja bogovom in priprošnjo za milost. Tudi naše skupno početje je darovanje. Darovanje občinstvu in s tem tudi nam samim, če nam občinstvo zaploska. Tudi naše skupno početje, kot sem rekla,
To darovanje je zelo blizu Shakespeareve misli, naj bo gledališče ogledalo družbe, v kateri živi, ali odziv na njo. Tem večji je naš dar, če se to res uresniči. Na letošnjem Linhartovem srečanju govorimo o prehojenih 50 letih. A to žlahtno, posvetno ljubiteljstvo, kot je omenila že Maja, se je začelo že zdavnaj. Pred 222 leti, natanko 28. decembra 1789, torej v letu francoske revolucije, ko je Anton Tomaš Linhart s prijatelji iz Zoisovega kroga v Stanovskem gledališču v Ljubljani prvič uprizoril prvo slovensko komedijo. V županovi micki je zaigralo 7 ljubiteljev, 2 dami, ki sta bili po poklicu pač 2 gospodinji ali 2 bistri in šarmantni zakonski družici, ob njiju pa še 3 pravniki, 1 suknar in 1 porodničar. Živ spomenik temu je Sokreftovi kranski komedijanti. Anonimna kritika je bila polna hvale in v njej je tudi trditev, da se ta naš kranski jezik lahko postavi obok vsem pomembnim evropskim jezikom. To nam bodi še danes zaveza, da spoštujmo naš materni jezik, da nam mora biti ljub, pa naj gre za visoko zborno izreko ali za duhovitost vsakdanjika ali pa izvirnost narečja. V obdobju, ko mačehovsko ravnamo slovenščino, je ljubiteljski oder lahko vodnik v spoštovanju materinščine. Upam, da bomo na enem od naslednjih srečanj ugledali v knjižni obliki tudi študijo o neprecenljivem deležu, ki ga je slovenskemu gledališkemu ljubiteljstvu namenil režiser, pisatelj in mentor Marjan Belina. Ko mi je v drugi polovici 60-ih let, ko sem kot mlada igralka prvič režirala, naložil tole v kritiškem pogovoru, je bilo: ali hočeš imeti oponašalce? To pomeni, da delajo igralci tako, kot jim pokažeš in ukažeš, ali bi rada izvirno izpovednost? Če hočeš to drugo, daj igralcu možnost, da poleg nadarjenosti odkrije lastni potencial. Razlistaj ga, zbudi njegovo ustvarjalnost, daj mu zasluženi občutek, da tvorno sodeluje v procesu nastajanja vloge in predstave. In naj bo vloga še tako majhna. Še danes pravim hvala, Marja. Žar in pestrost odrskega dela, vztrajnost pri naših raziskovanjih, intuicija pri vzpostavljanju stikov režiser-ansambl, vsaj majhna naklonjenost Boga Mamona pri vizualizaciji naših predstav in predvsem navdušenje občinstva naj bo vodilo, da bomo z radostjo vzklikali: eden drugem ogen dajmo tudi čez 50 let. Anarcho-autonomna skupnost. Vsak se vidimo
Stanih izvrši. Oprostite, dobra ženska, oprostite, budi se mi. Kje bi tu našo Antona Tomaža Linharta? Ne vem, no pa je to. Anton Tomaž Linhart, pa ga ja menda poznate. Ne, tega pa mi nimamo. Sem če povedala, da smo sindikalna anarhistična... Ja, to že, no. In tedensko se menjamo na stolih izvršilne oblasti. Razumem, ja. Za sprejemanje sklepov je potrebna normalna večina. Utihni. Vse večje odločitve pa sprejemanje... Utihni! Ukazujem ti, da utihneš. Ukazuješ, a? Ja, kdo pa misliš, da si? Jaz sem vaš kralj. Jaz te nisem voliva. Kraljev se ne voli. A ja? Kako si pa boj kralj ratov? Jezerska vila je z roko odeto najčistejši bleščeči brokat, potegnila Excalibur iz jezerskih globin, ter ga držala visoko, da bi pokazala, da sem po božji volji jaz, Artur, tisti, ki ga je vredno nositi. Ja, in zato sem vaš kralj. Ena baba, ko repniku plava mrtvaka, pa sam letala. Ajdej. Na tak način pa že ne boš se stavil verodostojne vlade. Ne boš. Poslušaj, ženska, a naj ti povem po domače, kje bi jaz tukaj dobil Linhartovega Toneta? Ja, za koga ga pa rabeš? Predatko moram pismo. Ja, baš sem ti rekel, da smo... Sindikalna anarhistična avtonomna... Ja, to že razumem, ampak pri našem pismu njegovega prijatelja so imenjaka. Ja, prav, ampak jaz res ne vem, kje bi tega... Ja, kje naj pa zdaj preberem to pismo? Ja, ga pa me preber, pa klele tuči nekaj naše avtonomne skupnosti. No, prav. Očala. Ja, nimam, žal nimam očala. A te svoje posode? Ja, bilo bi zelo dobro. Hvala, dobra ženska. Ni zakaj, pa da už dobro bral. Spoštovani kolega in moj soimenjak, Anton Tomaž Linhart. Zelo sem vesel, da praznuješ ta visoki jubilej. Saj sva se v teh letih velikokrat srečala in prav dobro spoznala. Seznanila na jo je pravzaprav fina angleška dama, Maria Stuart. Spomnim se, kako si mi kmalo dejal, globoko so korenine gledališkega ustvarjanja. Zato sem ti v zabavo poslal Pikico in Tončka s svojimi vragolijami. Tudi punčka je sanjala pri tebi, dokler ni odšla na dom Bernarde Alde. Posebej je bilo veselo najino snidenje na jesenicah pri meni doma, saj so nama hlapci res vse lepo zorganizirali. Takrat sva se že toliko spoznala, da je bilo treba narediti inventuro najinega poznanstva. Ugotovila sva, da sploh še nisva na koncu poti. To nama je potrdil tudi tisti Francoz, saj se ga spomniš, Tartif. Takrat sva se oba sri začela spogledovati z neko deklico. V en glas sva vzdihovala Mary, Mary, in zato je pri obeh doma nastal pravi ognjeni vihar. Najini boljši polovici pač nimata smisla za romantiko, saj sta se bali, da bova s tem povzročila pravo pohujšanje v dolini Šentflorjanski. A s tem razmerjem žal nisva sedla visoko, le komaj do srednjih vej. Pa še s snaho sem imel takrat probleme, zato so se najine poti za nekaj časa razšle. Znova naj jo je na skupno pot pripeljal mož brez obraza, za kar sem mu iskreno hvaležen. V tistem času sem se začel zanimati tudi za ornitologijo. Posebej škrjanček me je očaral svojim petjem. Nekateri so menili, da se mi je poslabšalo, zato so me poslali v bolnišnico in mi predpisali Haldol depo. Približno v tem času pa je prispela v našo deželo demokracija in sem se kljub mojim mentalnim problemom lahko podal v politiko. Posebej moja soproga je bila zelo vesela, saj je upala, da bo postala gospa poslančeva. Pa iz tega ni bilo nič.
Vmes mi je še mama dvakrat umrla in sem bil že čisto na koncu šilci. Spoznal sem, da se grejo politiki le velike manevre v tesnih ulicah in sem njihove vrste zapustil. Tako, zdaj se ukvarjam le še z gledališčem. Ker pa vidim, da si tudi ti še v vrhunski formi, ti v pomoč pošiljam kralja Arturja, da ti bo pomagal iskati sveti gral ljubiteljske gledališke umetnosti. Še na mnoga leta, v upanju, da se kmalu zopet srečava tvoj Tone Čufar. No torej, kje je ta Anton Tomaš Linhart? Pojma nimam, no se sači pojedova pokazva. Poslušaj, stara. Poslušam. Če mi ne poveš, kje je Anton Tomaš Linhart, ti bom začel, ampak prav zares, začel na ves glas klicat na. Priga me, dili krvač. Prav, ker si sama hotela, na! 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 Ni čudno, da se črni časi izgrinejo nad našo državo, ko lahko taki lenopovi ubijejo na ubogim starim ženskam na ušesa. Na! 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 Ja, tako iščejo gledališčniki Sveti Gral iz gledališča Toneta Čufarja. Spoštovani, nocoj pa smo tukaj, da podelimo diplome in matičke. Zato je tudi prav, da pozdravim strokovno žirijo letošnjega 50. Linhartovega srečanja. Torej, en lep aplavz za Dragico Potočnjak, Tomaža Bubenška in Toneta Partliča. In seveda, gospoda Toneta Partliča, vabim, da se mi pridruži na odru, da ne bom tako sama. In mogoče poveste par besed, kako pa je bilo letos. Gospod Tone, izvolite. Dobar dan oziroma dobro večer. Zelo bi mi bilo ljubo, če bi moja kolega, če bi Dragica prišla sem pa da jo vidite, pa še Tomaž, da ne bi mislili, da cela žirija tako zgleda kot jaz. Kaj prinite? Dragica, prosim. Ko ste gledali prej tiste vodne posnetke in izjave, ste videli nekaj mladih ljudi, pa nekaj starih rokerjev, Karlina, Čebulja, že tudi Francija, Končana, Militarova, med njih torej sodim tudi jaz. Vendar, kar pomeni, da sem bil morda na kakšnem Linhartovem srečanju, že tudi pred 40 leti. Letos smo mi bili pač pozvani, da bi to biro gledali. Zelo dobro se spomnim gospoda Župana, ki je sam igralec bil, zdaj igra drugačno vlogo, piše glasbo in je odličen glasbenik, da nas je, ne vem, če ste bili tukaj, nas je opozoril, ko nas je pozdravil na začetku, naj bomo pošteni. Vam zagotavljam, gospod Župan, ni bilo nobene korupcije. Morda bi se zgodilo, če ne bi podeljevali teh kipcev, če bi bile to visoke denarne nagrade, ampak mi nismo prišli skušnjavo, ker nam tudi nišče ni nič ponudil. Mi smo želeli izpolniti to, kar ste vi rekli. Naj bomo pošteni, po naših močeh smo poskušali biti, sveda pa pri takih nagradah je vedno kdo ranjen, kdo prizadet, ampak jaz mislim, da imajo prav tisti, ki si tu govorili, da je nagrada že priti in nastopiti na Linhartovem srečanju. In da gremo domov, kakor je napisal Linhart, je za žalost le na stran, dan se naš veseli dan. Mi smo morali odločati, kakor boste potem videli, bili smo ves čas pravzaprav precej zadovoljni. Videli smo, da ljubitelji segajo po zelo relevantnih tekstih. Lahko bi našli te tekste v repertoarju gledališč, v zabavnem Kune, imaš Moliera, Čehova, Pinter, Ionesco in tako dalje. In celo domači zvirni tekst, tekst, ki je bil igran v mestnem gledališču, tako da se mi je zdelo, da ta meja med amaterizmom in profesionalizmom na nek način vse bolj izginja.
Zlasti, če pomislim na slovensko televizijo, ker v kakšnih nadaljevankah tudi tam nastopa veliko ljubiteljev in amaterjev in se mi zdi, da pravzaprav nižajo nivo, ki smo ga tam včasih dosegli. V ljubiteljskem gledališču pa se mi zdi prisotnost nekaterih strokovnjakov, da se pravzaprav nivo vsekakor dviga. Morda celo bo ta ozkosrčna delitev, ali si pravi amater ali nisi pravi amater, mogoče ne bo niti več tako bistvena, če mislimo, da delamo vsi isto stvar. Zelo nas je razveselilo tudi, lahko rečem, da skoraj ni bilo prizoritve, kjer bi vi pravzaprav na nek način poskušali reproducirati besedilo, pa so predstave imele svoje stališče, svoj naboj, svoje iskanja in meni je čast, da sem lahko bil v žiriji in vam pravzaprav razen, da bi vam čestital, ne bi rekel nič drugega. Tudi duh festivala, ko sem ves čas slišal, da je tu pravzaprav ne prva, pa Liga prvakov, kot je rekel Franci, ampak da so pač tu reprezentanti vseh teh 124 ali 126 ekip, ki so se prijavile, ker pač vsi ne moremo priti sem. Hvala, da sem imel čast z Dragico in kolegom biti v žiriji, z gospodom Gubenškom. Tudi žirija je po svoje zanimiva, kot veste, jaz sem, sam pišem nekaj, sem komediograf, tudi z ljubitelji režiram. Imam sicer nekaj temnih list življenja, sem bil 12 let poslanec. Dragica ni samo odlična slovenska igralka, ampak je tudi dramatičarka, ki nimamo veliko, popolnoma drugačna in nova, bi brez nje bil en listič slovenske dramatike revnejši. Tomaš pa je eden izmed redkih profesionalcev, ki bi jih tako zelo potrebovali, ki se študiozno, in poleg tega, da je odlični igralec, ukvarja prav z govorom, načinom govorjenja in dobro artikulacijo. In mislim, da vam nismo naredili samote, mi pa mislimo tudi, da vam nismo naredili krivice. Hvala. Še diplome literarnega srečanja za posebne dosežke. Vendar li komentira delo žirije pri teh tako imenovanih diplomah. Nekak se smo razumeli iz propozicij, ki smo jih dobili, da so te diplome, niso eno je pravi matiček, to pa je za eno vlogo, ki ni bila tako dobra kot matiček, pa jim dajmo diplomo, da je bolj namenjena temo, če bi, recimo, čujem, da so lani premišljavali, da bi dali za igro v ver, kako se izgovarja vers, mi smo govorili o nekih svetlobnih efektih, v eni od predstav, da bi morda to nagradili. Potem pa smo po tehnem premisleku se na nek način odločili, da bomo s temi diplomami vendarle se poklonili igralcem. Mogoče tudi igralcem manjših vlog, ali drugačnih vlog, ki niso bili ki jih nismo mogli podeliti matičko, ker je omejeno število in smo na nek način želeli prav nekaterim igralcem ali za dosežene rezultate ali pa za začetek poti še posebej zbuditi pozornost. Poglejmo, prva diploma. Niko Turk za vlogo Vasilijeviča Lomova v predstavi Snubač. Da je z nami, kaj ni. Posebno bom prebrala obrazložitev. Posebno priznanje prejme Niko Turk za vlogo Ivana Vasiljeviča Lomova po predstavi Antona Pavloviča Čehova Snubač v izvedbi gledališke skupine Kulturno društvo Slomšek, Slovenska Bistrica. Klasično in znano čehovljansko figuro je Niko Turk uspel odigrati s telesom in mimiko v izjemno natančni, razigrani in poglobljeni psihološki igri. Čestitamo in diplomo prejme. Namenjena je pravzaprav trem igralcem in sicer Kulturno-umetniškemu društvu Studio gledališče Maribor za predstavo oziroma za igro v predstavi Stari časi. Čestitamo. Ansambelsko igro. Upam, da ste Mariborčani. Čite, kaj ste z nami, Mariborčani?
Ne, pa tako sem se lepo viola oblekla. Dobro, prosim, bom prebrala obrazložitev. Posebno priznanje za ansambelsko igro prejme Kulturno društvo Studio gledališče Maribor za izvedbo drame Harolda Pinterja Stari časi, zavedajoč se dejstva, da je ansambelska igra plod in rezultat kvalitetnih igralskih dosežkov. Čestitamo. Še zadnja diploma. Za moško vlogo podeljujemo to diplomo Božidarju Tabaju za vlogo Porterhausa v predstavi Zbeži od žene. Nagrada sklada Staneta Severja in drugih. Tu oče ni šlo prav za glavno vlogo, vsekakor je pa šlo za igralca, ki res zna igrati komedijo. Dobrite. Piše obrazložitev. Posebno priznanje prejme Božidar Tabaj za vlogo Porterhausa v predstavi Reja Kuneja Zbeži od žene. V izvedbi dramskega odseka prosvetnega društva Štandrež, Gorica, Italija. Božidar Tabaj v svojem igralskem izrazu uporabi skrajna komična igralska sredstva, ki mu jih uspe prepričljivo pregnesti v žlahten ljudski humor. Čestitamo. Najlepša hvala, gospod Partič. Se še vidimo. Tako, začeli smo zgodovino in bom nadaljevala zgodovino. Poglejmo Linhartovo srečanje. Prvo Linhartovo srečanje, ki se je takrat imenovalo še revija igralskih skupin Slovenije, je bilo v Velenju leta 1958, se pravi pred 53 leti. A zgodovina Linhartovih srečanj je malo bolj zapletena, kot se zdi. Zato naj malce osvežim spomin. Revija igralskih skupin Slovenije se je že leta 1961 preimenovala v revijo dramskih skupin Slovenije. Ta je po 4 letih postala srečanje dramskih skupin Slovenije in leta 1971 srečanje gledaliških skupin Slovenije. Nekako se je zdelo, da se je končno našlo pravo poimenovanje, vendar ni bilo tako. Po 30 letih se je namreč rodil še Linhart in 31. srečanje gledaliških skupin Slovenije je dobilo podnaslov Prvo Linhartovo srečanje. Potem so prišla 90. Zgodila se je ločitev. Pretežno dijaške in študentske predstave, ki se niso ozirale na zakonitosti trga in so imele vso svobodo v iskanju in eksperimentu, so dobile svoj festival Vizije. Druge skupine, nosilke tradicije in izročila podeželskega gledališča, pa so imele leta 1992 prvo srečanje gledališč na podeželju. Naslednje leto se je ime spet spremenilo v Festival tradicionalnih amaterskih gledališč Slovenije. Leto kasneje nazaj v srečanje gledališč na podeželju in po letu brez srečanja v srečanje podeželskih gledališč. Leto 1997 je spet minilo brez srečanja. Leta 1998 pa se je poimenovanje dokončno ustalilo in 9. Linhartovo srečanje je dobilo še podnaslov Srečanje gledaliških skupin Slovenije. A zmeda se nadaljuje. Leta 1999 se je srečanje imenovalo 38. srečanje gledaliških skupin Slovenije, Linhartovo srečanje. Če bi zdaj koga vprašala, da mi to ponovi, po mojem bi bilo zelo težko. Čeprav je šlo za dejansko 40. srečanje in napake ni opazil nihče. Leta 2006 se je v imenu bolj poudaril Linhart, srečanje pa je postalo festival. Od takrat se je za najprestižnejši festival ljubiteljskega gledališča ustalilo ime Linhartovo srečanje, Festival gledaliških skupin Slovenije. Torej, preštevanje srečanj se je končalo pri številki 52, malce gulfamo. Pa vendar poglejmo, kako so se imeli oziroma smo se imeli v teh 52 letih. Postavim na odr, začnem govoriti. Prileze iza kulise mali kuža, se predstavi pred mojo nogo in jaz pogledam dvorano, vsi moji tisti znanci in sodelavci se hihitajo,
in čakajo, kaj bo ta kuža zdaj naredil in kako bom jaz to vzdržal. K sreči je vse minilo brez zapletov, brez moče. Jaz sem svoje opravo in kuža je lepo odmarširal z menoj za kulise. Spomnim se, ker da smo v teh sproščenih uricah že po predstavi in tudi po večeri. Pravzaprav ga kar dober zažuran tam v tisti avlici z hotela. In zdaj moram pa reči, da od takrat nas v bistvu nikoli niso več dodelili v hotel, ampak zdaj vedno spimo v dijaškem domu. Kljub temu, da so si vsi pogledali, kaj je za odrom, in sem jih posebej opozorila, da je spodaj pod odrje odprto, je vseh 12 ljudi s temi stoli padlo pod odrje. Jaz sem sedela v dvorani, pač zmeraj samo iz dvorane spremljala te predstave svoje, in sem samo globoko dihala, ali pridejo v naslednji sliki ven ali ne. Nisem vedela, ali naj ustavim, ali naj letim na oder, kar čez oder. In sem štela do 10, vsi so prišli gor, to se pravi, da s tistimi spoli ni bilo nobene poškodbe. Ne vem, če se v našem teatru želimo privatnosti, tako redko kdaj spimo vse skupaj v sobah. Igrali smo Pokvičena sonca in igralka leži mrtva v drugi na svet odra finale. Drugi dve sestri zažgeta hišo, vse začne goreti in v tistem se otrga reflektor in za centimeter leti mimo glave igralke, ki je mrtva ležala v trubi. In jasno v dvorani bil krik in vse skup. In potem v avli je bil pa komentar tak, ampak kaj se pa tam glitarcu se zbisel, se pa lahko še zares v bol. Ravno, ko smo začeli igrati predstavo, so delavci na strehi začeli popravljati streho. In so jo popravljali točno do konca naše predstave. Tako da smo potem mogli odgovarjati na vprašanja, zakaj pa se je ves čas slišal na neko zabijanje, pa niste nič upravičili v predstavi. Mi ga nismo slišali. Ampak, ko smo prišli tja in smo imeli to neko vajo, jaz sem pa igral tam en gazel samotr, ki ga spuščajo dol, ne, iz stropa. In ta most v tej dvorani postojni, ne, je v bistvu kar zelo višji, kot ga imamo mi na domačem odru, ne. In ko so me te alpinisti, ki so pač bili zraven v ekipi, ko so me spuščali dol, ne, je v bistvu bilo vse v redu, ker jaz načeloma nimam težav z višino, ne. In potem, ko sem tam obstal na neki višini, ne, povem normalno tekst, oni me spustijo dol, ampak sem mogel takoj na stranišče, ne. In smo bili na odru med potresom, tistim težkim potresom, ki sem leto prizadel zlasti karnjo. In nič, logično, igralci, publika zapustila dvorano, šli smo ven in se potem spet vrnili, kajti policija smatra, da pač zaradi nesporazumov, ki so bili povzročeni tudi od samega potresa, da ta potres bil nekje v Milanu, medtem je bil tu v Majanu, to bil v Karli, v Polaniji. In smo se spet vrnili v dvorano in odigrali predstavo, ki je bila to sumljiva oseba Branislava Nušića. Potem smo šli na večerjo in ta selektor, ki ga ne bo imenoval, pa se je začel nekaj napadati, ja, da predstava bila dobra, potem pa popolnoma, po potresu pa popolnoma padla. Še dobro, da ni padla še dvorana, ker potem je bilo kompletno padec. Tako. Mi smo Linhartovci in eden drugo vedno ogen dal. Matičkih, ne? Zdaj bomo podelili prvega matička in zato bi prosila, če lahko pride na oder mojster te izgovorjave, gospod Tomaž Gubenšek, da bo boste pomagal, ne vem točno, kako se reče, podeliti prvega matička. In sicer za izviren pristop. Ja. Matička za izviren pristop dobi kulturno društvo Ka za predstavo Plešasta pevka.
uprizoritev. Z uprizoritvijo tega izjemno težkega besedila evropskega modernizma jim je uspelo novo in sveže branje besedila. V izjemno kompleksni razgradnji ustvarjalci predstave pripeljajo natančno misel skozi polje absurda do strašljivo izpraznjene slike sveta. Čestitke. Studio, hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu v dvorani Kulturnega društva Postojna na 50. srečanju, Linhartovem srečanju gledaliških skupin. Z mano je moj sogovornik, sam gospod Anton Tomaž Linhart. Dobro večer. Gospod Linhart, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni tudi vi. Povejte mi najprej, gospod Linhart, kaj pravite o Linhartovem srečanju, 50. Linhartovem srečanju, vaše mnenje, osebno mnenje? Ja, zelo mi je všeč, zelo je fletno. Leto smo videli zelo, zelo zanimivih predstav, ki so se odvijale. In ko sem prišel na oder sedaj in pogledal publiko, se mi postavi samo eno misel, da imajo v tem času že tapicirane stole in toliko luči. Kajti včasih tega nismo imeli na odrih. Kaj pa pravite v samem kraju Postojna? Kako vam je všeč sam kraj? Sam kraj mi je zelo všeč, da se to odvija tukaj. In še bolj me navdušuje, da je tukajšnji župan tako zavzet za to srečanje, ampak bolj me pa skrbi, ko se bo župani menjali, če bo še ta prireditev tukaj, ali bomo odšli kam drugam. Kaj pa pravite za prihodnost slovenskega amaterskega gledališča? No, za prihodnost v Sloveniji se nam ni treba bati. V sami Sloveniji je toliko komedije, samo obrnem vse in je že komedija. Če se ne motim, kako mislite to? Mislim, če se ne motim, bomo imeli decembra pravo komedijo. Kakšno komedijo? Decembra, a ne bodo decembra volitve? Hvala lepa, gospod Linhart. Hvala lepa tudi. Z mano pa je tudi strokovni svetovalec. Kje pa je? Strokovni svetovalec. Zanima me še vaše mnenje o samem Linhartovem srečanju. No ja, poglede, pravzaprav bi se dal zelo veliko govoriti o Linhartovem srečanju, ampak ne. Jaz bom zelo nakratko povedal, pa enostavno, samo v treh stavkih. Namreč, poglede, jasen in glasen je nakazan in se vidi, da v videokomponent, ki izbijajo iz nas kot celote, se kompleksno opaža pozitivni vidik srednjeročnega programa v smislu sekundarnih perspektiv in problemskih problemov. V luči fluktuacije na ravni celotnega občinskega, pa regijskega, pa celotnega državnega nivoja, ne? In pa na platformi strokovnih, konstruktivnih predlogov in pa po mnenju vseh prisotnih bi namreč kazali sprožiti vse progresivne sile v progresivnost afinitet, kako tudi sinhronizirati vse subjektivne sile za fundamentalni premik celotnega programa, ki pa seveda, in pa so tudi same posameznike, ki pa individualno vzeto seveda pač producirajo objektivne napake. Ne? Hvala lepa. Spoštovani gledalci, tudi v moje imenu še enkrat nasvidenje iz kulturnega društva, kulturnega doma v Postojni in hvala za besedo. Edi, beseda je tvoja. Ja, se bomo že strinjali, da Linhartovo srečanje lahko prezentira fenomenološki spiritualnosti, esencialnost temporalnih in improbabilnih koincidenc, ki se brško nekako pak, da si ga bodi srečuje na tej platformi. Najlepša hvala Kulturnemu društvu Zari Trnovlje Celje. In že smo pri drugemu matičku.
Podelil ga bo gospod Janez Karlin, pobudnik prve revije dramskih skupin Slovenije, predhodnice današnjega Linhartovega srečanja. Se pravi, dežurni krivec nocojšnjega nadvse prijetnega večera. Dobar večer. Matička prejme za moško vlogo Darko Zupac, za vlogo Žeronta predstavi skupina Zvijača. Upam, da je Darko Zupac s nami. Sicer pa bom prebrala obrazložitev. Je z nami? Ne! Madonna igralci! Torej, obrazložitev. Matička za vlogo Žeronta v Molierovi komediji Skapenovi zvijače v izvedbi društva Smo Teater Majšperk prejme Darko Zupanc, ki je predstavo tudi režiral. Z bravurozno prisrčnostjo je oblikoval žlahtno vlogo osmešenega očeta in občutno pripomogel k temu, da je razigrani igralski ansambel ustvaril sodobnemu gledalcu privlačno prizoritev klasičnega besedila. Iskrene čestitke. Najlepša hvala. Ne verjamem v premoč enega, režiserja, scenografa, igralca ali celo pisatelja. Ta hrupna gledališka umetnost živi in miga samo v sodelovanju. Noben en sam duh ali ena sama domišljija ne more vnaprej videti, kaj bo posamezna igra postala, dokler ne gre skozi vse telesne in duhovne spodbude, ki so skristalizirane v avtorjevi poeziji, v igralčevih premikih, izgovorjenih besedah, tam, kjer se vse spoji in združuje, tako pravi Peter Brook. In nadaljuje, želim videti, kaj nas v resnici povezuje. In v povezovanju ni tekmovanja, obstaja le preseganje nas samih. Biti nagrajen pomeni že to, kot je rekel gospod Partlič, da lahko stojimo na teh deskah. Torej, vsi smo nagrajeni. Pa poglejmo, kaj pravijo naši kolegi o nagradah. Nagrade so popolnoma nepomembne, ko jih dobijo. No, več se ne moram, da možem, da sledim, več sem bil nagrada. Mi ti slučajni smo pričakali, da ga bomo mi dobili, zaradi tega, ker tam se ta Montezu nekje se je bila dobra predstava, ampak zdel se mi je, da je tu mečkem preveč zajebancije za tako resno zadevšno, ampak potem smo pa zvedeli, vse nam je pa strgal, no. Super spodbuda za naprej in jaz iz srca čestitam tudi letošnjim nagrajencem. Seveda mi zaigra srce, čeprav mi tudi neha igrati, zato ker nikoli ni zmagala moja predstava. Je bila pa vedno blizu. Pomembno je, da smo blizu. Podelili bomo tretjega Matička, na odr vabim selektorico letošnjega jubilejnega srečanja, Dunjo Zupanec, da podeli tretjega Matička. Matička za najboljšo glavno vlogo prejme Mario Dragojević.
pojavi igralec, ki je s tako močjo in natančnostjo, bravuroznostjo sposoben hkrati oblikovati dve tako različni in zahtevni vlogi. Njegova igralska prezenca skozi predstavo raste in se ne utrudi, zmagovito parodira skozi celo predstavo, jo nosi in osvaja. Mario Dragojević je uspel v svoji kreaciji poustvariti in nadgraditi Chaplinovsko figuro diktatorja tudi z neverjetno koordinacijo giba, mimike in glasu. Čestitke. In smo pred podelitvijo zadnjega matička, četrtega matička, zato na oder vabim župana občine Postojna, gospoda Jerneja Verbiča, ki bo tudi četrtega matička podelil, in hkrati direktorja festivala, gospoda Matjaža Šmalca, ki bo podelil ček v vrednosti 800 evrov. Dobre večer. Pa poglejmo, kdo dobi matička za najboljšo predstavo v celoti. Boljšo predstavo v celoti, Šentjakovsko gledališče Ljubljana, jubilejni Linhartov kipec. Torej, matička za najboljšo predstavo v celoti prejme Šentjakovsko gledališče Ljubljana za predstavo Mali diktator. V celoti žirija ni imela niti najmanjšega dvoma. Nagrado Matiček za najboljšo predstavo v celoti podeljuje Šentjakobskemu gledališču Ljubljana za predstavo Mali diktator v režiji Tijane Zijanič in v dramaturgiji Andreja Jakliča. Adaptacija Chaplinove filmske mojstrovine je na odru zaživela povsem avtonomno. Po svoje tvegan prenos iz filmskega jezika v močno, zabavno, toda sporočilno in mnogokrat pretresljivo gledališko dejanje. Čeprav je od nastanka filma minilo 70 let, ne gre le za zgodovinski prikaz nekega obdobja, ampak tudi za aktualno doživljanje političnih in militarističnih manipulacij in groženj. Predstava tako vzpostavlja aktiven dialog s sedanjostjo. Avtorjem in ansamblu je vsekakor uspelo prikazati večno iskanje miru, sreče in svobode. Iskrene čestitke. Še preden popolnoma zaključimo ta večer, bi rada povedala, da nas je gospod župan razveselil še z enim darilom oziroma prinesel je dve monografiji Postojne, ki jo bo podelil Matjažu Šmalcu in vodi izpostave Javnega sklada kulturni za kulturne dejavnosti Silvi Bajc. Zato prosim tudi Silvo, da pride na oder, da podelimo to monografijo mesta Postojna. Thank you.
organizacijo festivala. In seveda v mojem imenu tudi najlepša hvala gostitelju, občini Postojna in županu. Torej, iskrene čestitke tudi vam, iskrene čestitke vsem nagrajencem, hvala, da ste bili z nami. Za nami je 50 plodnih let, verjamem, da prav toliko tudi pred nami. In če že zmaga diktatura, potem naj zmaga diktatura ljubezni. Ohranjajmo živo ljubezen do gledališča in drug drugemu ognja dajmo. Lahko noč in hvala.